Vehementno napovedane reforme se odmikajo, vlada pa medtem odpira nove in nove ideološke teme. Prebuja se opozicijska civilna družba, medtem pa opozicijske stranke ostajajo ujete v medsebojna preigravanja. Tako bi lahko nekako na kratko povzeli teden, ki ga bo za vas komentirala Peter Merše in tokratni gost Martin Nahtigal. Pozdravljen. Dober dan. Vi pa gledate Odmev tedna na Domovini. Torej, na Trgu Republike se je zbrala kar lepa številka upokojencev, po nekaterih ocenah celo več kot 10 000. Zahtevali so, se pravi, dostojne pokojnine, pa vendar nekako, kar je zanimivo pri tem shodu je, da kljub velikemu številu udeležencev nekako ni bil enako medijsko pokrit kot recimo shod pred slabim mesecem, ko so se zbrali Jenulovi pacienti, bilo jih je bistveno manj, pa vendar so recimo mediji celo dneve pred tem aktivno napovedovali, da se bo ta shod zgodil, potem je bil sama prva novica dneva, medtem ko recimo obratno ni bil shod upokojencev prva novica dneva in predvsem glavni poudarek, ki so ga večinski mediji dali na ta shod, je bil, se pravi, na preteklih grehih glavnega organizatorja Pavla Ruparja. Predlagam, da pogledava ta prispevek. Vojna med ministrom za zdravje in predstavniki civilne iniciative Glas ljudstva. Prvi jih obtožuje ekstremizma, drugi zahtevajo, da se minister opraviči njim in državljanom brez osebnega zdravnika. Tudi prihodnji teden bo v znamenju težav v zdravstvu, pričakujeta se kar 2 stavki. Prvo so napovedali državljani, drugo zdravniki in zobozdravniki. Zadnji dan pred Božičem smo podpisali kolektivne sporazume, tako da ne razumem, zakaj 2 tedna kasneje zopet stavkajo. Jutri bodo stavkali pacienti. Stavkamo za ohranitev javnega zdravstva, za pravice 130 000 ljudi, ki so brez osebnega zdravnika. V sredo bodo za višje plače stavkali zdravniki. Vse tisto, ki jih je polno usta, kako je v Sloveniji lepo, kako vsi plešemo. Po terenu meni govorijo, kateri akterji so hodili okrog, kateri so nalepke, letake nosili, je najbrž podaljšana roka, da so člani SDS-a. Rupar je bil sicer svojo kontroverznostjo večkrat v središču škandalov in afer. Pred kratkim zaradi seksističnega zapisa o Tanji Fajon s podobno vulgarno izjavo poslankama pa je v parlamentu razburjal že leta 2005. Jaz bi vam odredil obvezno zakonski pregled mednožja, zato da bi ugotovil, katerega spola sploh ste, da lahko izjavljate take grdobije. In tudi sicer se pri tvitanju ne zadržuje, njegove objave so skoraj praviloma žaljive. V preteklosti se je večkrat znašel na zatožni klopi, zaradi oškodovanja tržiške občine pa pristal celo v zaporu. Skratka, razlika v medijskem poročanju je nekako očitna. Kako si ti razumel to dogajanje? Mislim, to je milo rečeno slovenski vsakdan. Dejstvo je to, da mediji, sploh komercialni, poročajo o tem in o tistem na način, ki se prodaja, in govoriti o človekovih grehih in njegovi zgodovini in povezanosti z opozicijo in tako naprej je veliko lažje, kot pa priznati to, da penzija človeka, ki je 400 evrov, ni važno, koga je volil, je za oba 400 evrov, pa če je volil za Svobodo ali za SDS, in pogovarjati se o nujnosti pokojninske reforme je stvar, ki bi mogla presegati dejansko ideološko politiko. Namreč, če smo tam videli tudi v poročanjih, ko so ljudje zraven na transparentih kazali višino svoje pokojnine, je stvar naravno strašljiva. Kako sploh ti ljudje preživijo. Dejansko dokaj ironično ali pa celo cinično je bilo, ko je v prispevku za RTV novinar spraševal prisotne in pri 3/4 odgovorov je bilo zraven dodano, jaz imam še ženo. Kar pomeni, osnoven koncept je to, da morata 2 delati celo življenje, zato da lahko mizerno preživita svojo starost. In to bi moglo biti v družbi, kot je naša, v državi, ki ima svojo socialnost zapisano celo v ustavi, nesprejemljivo. In sprenevedati se, da je to nek problem, ki se je pojavil včeraj, je popolnoma neodgovorno od vseh vpletenih. Tako da konec koncev, kdo in kaj je Pavel Rupar, niti ni pomembno, je pa zanimivo iz političnega aspekta to, da ko enkrat začne protestirati konzervativni del naroda, ki drugače ne protestira ravno za vsako figo, tako rečeno, pomeni, da je stvar na določeni točki resnosti in se več kot splača z njo ukvarjati. Seveda pa je tukaj zdaj to naloga politikov, ki smo jih izvolili in ki jih iz proračuna plačujemo, da te stvari rešujejo.
In jaz srčno upam, da bodo kvalitetni predlogi prišli iz vseh strani in vseh strank. Namreč tukaj je treba najti sistem, ki bo zaradi prejšnje zavožne situacije moral biti unikatno slovenski, da bomo lahko stvar sanirali. Ja, in pravzaprav je zanimivo to, ne, da kljub temu, da je ta, bom rekel, protest konzervativnejših protestnikov bistveno bolj redek, bistveno manj pokrit. Ne. Na eni strani, po drugi strani smo pa slišali očitke, češ, ja, gre za strankarski protest, to organizira SDS, podaljšek SDS-a, medtem ko recimo, ko govorimo o kolesarjih, o Jenulovih pacientih, nihče ne omenja, da je to nek podaljšek levice, da je to nek strankarski, čeprav so celo recimo pogosto strankarski veljaki na njem prisotni. Ta dvoličnost. No, to je pač konstantna shizofrenost slovenskega političnega prostora in tudi dojemanja pripadnosti stranke. Namreč, če gledava pripadnik stranke, je nekdo na levi ali na desni enako lahko pripadnik, enako lahko celo vernik neke ideologije. Tako da z tega vidika je to samo medijska manipulacija, ki se nikakor ne uspemo znebiti in nasedamo oziroma nasedajo znova in znova. Je pa dejstvo to, da pač ljudje si želijo oziroma so upravičeni do višjih pokojnin, kajti življenjski stroški naraščajo, inflacija narašča in tako naprej. In z pokojninami, tako kot so sedaj nastavljene, z sistemom, tako kot je sedaj sestavljen, marsikdo preprosto ne more preživeti meseca. In to bi moglo biti izhodišče za pogovor v parlamentu, na vladi in še kje drugje. Protesti kot taki pa samo pomenijo, da je urgentnost situacije večja, kot si bi kdo mislil. No, ko so že pri medijskih manipulacijah, zanimivo je tudi poročanje o Golobovih poslih na Balkanu. Tukaj ne govorimo recimo o nekih 200 000 premoženja, ki ga nekdo pozabil prijaviti, ampak o resnih, rekel celo kaznivih dejanjih, ki jih preiskuje policija. O tem so se razpisali različni mediji na Balkanu. Pri nas pa o tem piše predvsem neki manjši mediji, kot je Luka Perš in njegova Prava.si in podobni na naslovnice recimo večjih medijev, kljub temu, da gre za premierja, kljub temu, da je to recimo ena platforma, na kateri so očitali Janezu Janši in prejšnji vladi, češ, da nekako ni zakonito delovala in tako naprej, zdaj pa pravzaprav imamo dosti hujše primere, v katerih se nekako ne poroča, čeprav je to pravzaprav mednarodni škandal, ne. No, seveda, slovenski medijski prostor je razmeroma zanimiv tudi v tem, da ni cilj priti zadevi do dna in stvar razrešiti, ampak preprosto ignorirati toliko časa, da bo minila sama od sebe. In to je taktika te vlade na marsikaterem področju, se pač preprosto ne komunicira in upa, da bojo pač dnevi in tedni, ki bodo minili, opravili svoje. Tako da z tega vidika je tudi zelo zanimivo, da ja, večina medijev v neki drugi državi bi tej zgodbi želela priti do dna. Zelo žalostno je, da zdaj na podlagi nekih pol informacij, pol indicov, nekih pisanj balkanskih medijev to počasi kaplja v Slovenijo, medtem ko verjetno bi bilo v interesu javnosti, sploh glede na to, da gre za premierja, da se stvari pač pride do dna in se ugotovi, kaj je in kaj ni. Namreč očitno je, da je manipulacij na vseh straneh in interpretacij dogodkov veliko. Tako da z čisto javnega interesa in tudi človek bi verjetno si upal reči interesa premierja, da če je stvar res tako izmišljena, kot on trdi, da se stvari pride do dna in ali poteka preiskava ali ne, kakšna preiskava poteka, ali je vključen v njo in tako naprej. To so vse stvari, ki bi morale zanimati vedno več državljanov, ne vedno manj, kot se trudi prikazati naše medijske naslovnice. Ja, v igri je pravzaprav kampanja aktualnega kosovskega premierja, kosovski veleposlanik v Zagrebu, naše največje elektrodistribucijsko podjetje, naš premier in tako naprej, po svoje zelo vplivna zgodba, govori se o 85 milijonih, ki so potencialno recimo tukaj sporni. Ne. Tako da čisto konkreten primer, tudi pač kdo od medijev, malih ali velikih, levih ali desnih, pa je žrtvoval toliko finančnih sredstev, da bi posadil ekipo 2
v avto in se odpeljali v Beograd, Prištino in še kam, ter probali stvari priti do dna. A ne? Ja, no, takrat, ko je bil recimo Janšov kredit, so šli vsi v Bosno, ne, na veliko raziskovati, kje v Prijedoru stanuje Dijana Đuđić. Ne, v tem primeru pa so recimo na Planet TV sicer to pred volitvami poročali in celo zdaj dobili tožbo, ko jih je Martin Berišaj tožil za napačno poročanje. Ne. Ja, tako da gotovo bomo videli, ali bo tudi tokrat zanimanje enako, kajti zadeva sicer je nekje latentno prisotna, ne pa izgine v celoti iz medijskega prostora. Zdaj, koalicija se je ta teden sestala na vrhu, to je bil že drugi veliki reformni vrh, zelo vehementno so bili napovedani, na koncu se pa zdi nekako, da od teh velikih reform ne bo kaj dosti. Ne? Že prejšnjič je bilo potem samo govora o zdravstveni, ki se je zamaknila, zdaj poslušamo o gradnji novih stanovanj, ki se zamikajo predvsem za čas po mandatu te vlade, torej po letu 2026. Govorimo o plačni reformi, pri čemer pa vlada niti finančni minister nimajo pojma, koliko nas bi to stalo, kako bomo recimo to pokrili, kakšen rebalans proračuna je potreben in kje bomo na drugi strani te prihodke v proračun potegnili, kako si spremljamo te... Dejstvo je to, da to je zdaj razkorak med politiko, ko je kampanja, in med politiko, ko je potrebno vladati, sploh glede na to, da marsikdo v tej vladi je novinec na svojih funkcijah. Je pa hkrati treba tudi iskreno priznati, da prejšnji plačni sistem smo sestavljali na dobrih 6 let pogajanj za sindikati, da smo prišli do enotnega plačnega sistema in nikakor se ne da novega enotnega plačnega sistema ali razdeljenega po stebrih ali kakorkoli že to hočemo imenovati, sestaviti čez noč in zadovoljiti vse interese in potrebe, ki obstajajo. Je pa vlada v svojem komuniciranju izjemno nespretna, kajti govoriti konstantno o nekih številkah, o nekih napovedih, hkrati pa potem v drobnem tisku objaviti pa še letnice, kdaj bo to začelo veljati, je sicer zelo hvaležno za slovenskega povprečnega volivca, ki v narekovajih rad vidi, da se nekaj dela. Ne? Hkrati bomo pa videli, kako bo ta sentiment skopnel. Namreč to, da se nekaj dela, je treba preko slej pokazati nekaj rezultatov. In strategija na strategijo, dokument na dokument naslednje 3 do 4 leta je sicer verjetno realnost situacije, je pa hkrati glede na smele napovedi, kaj vse se bo uresničilo v nekaj mesecih, zelo nehvaležen položaj. Tako da jaz mislim, da bi bilo najbolj pametno, da vlada začne ljudem čim prej iskreno komunicirati predvsem letnice in toliko manj številke. Kajti kakšne bodo pokojnine in kakšne bodo povprečne plače čez 5 ali 6 let, sicer se da napovedati, ampak hkrati se brez recimo temu ciganke in kofeta nič ne ve. Ne? Ja, poleg tega opozarjajo tudi gospodarstveniki, ne, da pravzaprav premalo ustvarimo, da bi lahko šle stvari tako visoko, kot si morda mnogi želijo, pa vendarle kljub temu se zdi skoraj počasi bo 1 leto vladanja, 9 mesecev in mimo stvari, ki jih spremljam, pravzaprav te koalicijski vrhovi, se mi zdi pa nekako bolj spominjajo na te koalicijska pogajanja, preden ti podpišeš koalicijsko pogodbo. Zdaj se zdi, kot da imamo koalicijo, ki že skoraj 1 leto vlada, na novo pa nekako usklajuje stvari, ki bi jih sicer spadale v usklajevanje koalicijske pogodbe. No, dejstvo je, da pač ta vlada se ves čas sooča s tem, da je zelo vehementno prevzela oblast in hkrati pozabila ali ne želela videti osnovnega pravila, da politika je tudi obrt. In ni vse samo v lepih frazah, kako bomo vsi vozili električne avtomobile in jedli manj mesa in tako naprej, ampak je stvari treba preliti na papir in realizirati in seveda si tudi zamisliti, kako bo stvar funkcionirala. To je podobno kot s temi ministrstvi, kjer uradno poslušamo, da je vse isto in vse funkcionira z naslednjim dnem naprej in tako naprej. Hkrati pa vsi vemo, da realnost predstavljanja nekih ministrstv pomeni za sabo tudi predstavljanje tajnic, fikusov in kregancije o tem, kdo bo plačeval elektriko za katero stavbo. Tako da z tega vidika bomo verjetno do poletja spet gledali nek pogon polovični vlade, ki se bo spet ukvarjala samim sabo, tako vsebinsko, kot si sam rekel, kajti pogajati se vedno znova vsebini pomeni samo nekaj, da je Golob sicer kot zmagovalec volitev svoji koaliciji v začetku obljubil vse, kar so hoteli slišati, zato da so čim prej sestavili vlado. Takrat se lahko spomniš, kako polni samega sebe so bili, da so sestavili vlado v tako kratkem roku. Sedaj pa pač žanjemo sadove tega, da so postali prijatelji, ne da bi se poznali. Tako da bomo videli. Ampak kot rečeno,
Pričakovati, da bodo te reforme dobre ali slabe se zgodile čez noč, je iracionalno na vseh stranih. In pritisk, ki se pa vrši skozi civilno družbo na vlado, tako levo kot sedaj tudi recimo temu desno, pa je nujno potreben za to, da A, ne zaspijo in B, da se začnemo pogovarjati o vseh možnih predlogih, ki obstajajo. Ker trenutno, tako kot si rekel, v uvodoma rešitve iščemo samo na enem ideološkem polu in to na ideološkem polu, katerega rešitve so v zgodovini veliko stale že našo državo in še katero drugo. Tako da bomo videli, kaj bo prišlo naprej. No, zanimivo je tudi to, da zdaj vlada je umaknila zakon, ki naj bi podal pravno podlago za dodatek 600 evrov sodnikom. Ne? Skratka, tudi tukaj se jim zatika. Ne? Počitali so prejšnji vladi, češ vladanje z odloki, ne? Zdaj imajo oni sami hude pravne težave. Seveda, pač to je zelo preprosto rečeno nekaj, to, kar so se midva že enkrat v preteklosti, če se jaz prav spomnim, pogovarjala. Namreč ti si lahko šef velikega podjetja, kjer je tvoja beseda prva in zadnja, vendar to ni enako funkciji biti predsednik vlade. In tukaj sta si Golob in recimo ljubljanski župan Janković jajce jajcu. Vlada ti kot samodržec v demokratični državi, sploh v koalicijski vladi, pač ne gre. In z tega vidika razumem, da je navajen priti nekam, povedati nekaj in da to drži in stoji, kaj ti vsi zaposleni skočijo in stvar realizirajo. Politika ni to. Če stvar ni usklajena, lahko še nekaj dni piarovsko zadržuješ zgodbo, tako kot so jo takrat, ko so govorili vsi ministri od pravosodne do ministrice za javno upravo. Ja, to je bila usklajena ideja, to smo vsi vnaprej načrtovali, vedeli in tako naprej. Zdaj se že malo nazaj vlečejo. Ne? Ja, da sicer so vedeli, ampak da niso imeli še podlage pripravljene in tako. Pač očitno je, da je človek navajen komunicirati nekaj in potem pričakuje, da se bo stvar realizirala sama od sebe. To pa pač nažalost ne bo šlo. In isto fiasko, recimo, kot si ga ti že omenil, so stanovanja. Obljube o predvolilne so tekmovale stranke o 10 000 stanovanj, sedaj smo na nekaj tisoč na leto, pa še to realistično gledano bomo mogli videti, kako bomo stvar sploh lahko realizirali. Kajti pri nas so neke stvari sistemsko tako same sebi v napoto, preden pride do neke realizacije, da je to katastrofa. Podobno kot sodna palača, ki jo čakamo že 17 let. Če mene vprašaš, so načrti že 3-krat pase, lokacija že 6-krat neprimerna zaradi gradenj, ki so se zgodile vmes okoli in bi bilo treba začeti na novo. Podobno NUK 2. NUK 2 tlačiti v center mesta popolnoma neprimerno. In veliko je takih stvari, za katere pa pač bo potreben zdrava kmečka logika, kako stvari postaviti in ne iskati vedno znova nekih, recimo temu, parcialnih interesov. Ne. Kajti zelo zanimivo bo spremljati, kot vedno, tudi recimo prejšnji teden, oziroma ta teden so se pogovarjali že o refinanciranju in spreminjanju drugega tira, da se nam ne bo zgodil še TEŠ 7, 8 in 9 s temi projekti, tako da bomo videli. Ja, medtem pa tudi opozicija nekako deluje nekoliko neoperativno, kot bi imeli po svoje podobne težave. Ne? Zdaj se vrtijo okrog muzeja osamosvojitve oziroma interpelacije kulturne ministrice Aste Vrečko. Ne? Spet smo priča neki izrazito ideološki zgodbi te vlade, ki pa recimo opozicija nekako ni zares zmožna odgovoriti na njo. Nova Slovenija je pripravila interpelacijo, sami imajo 8 poslancev, potrebuje jih 10. SDS zdaj pogojuje prispevanje svojih poslanskih podpisov pod interpelacijo Aste Vrečko z interpelacijo celotne vlade s podporo Nove Slovenije. Medtem še vedno ne delujejo ključne komisije za nadzor javnih financ in oziroma delno deluje za nadzor obveščevalnih služb, kjer je Nova Slovenija sama napolnila s svojimi poslanci, ne, nadzor javnih financ še vedno ima večino koalicija, tako da ob vsem tem tudi opozicija niti ni zares operativna. Ne. No, gotovo, moje osebno mnenje sicer je, da so te interpelacije poraba veliko sline, papirja in tinte za popolnoma brez veze. Namreč ti greš interpelirati vlado ali ministra, če obstaja vsaj neko teoretična možnost, da se stvar premakne kam. Namreč itve pa interpelacijo. Sama debata o problemu ni dovolj. Sama debata, jaz razumem to sicer, da govori o tem kot orodje opozicije, ampak cilj interpelacije je zamenjati ministra oziroma odstaviti ministra.
Torej, če vnaprej veš, da za to ni niti možnosti in boš za to porabil 3 dni davkoplačevalskega časa in denarja, kregancijo v zadevi, je sicer super in fajn za medijske članke, pa še to, recimo sploh tema Muzeja slovenske osamosvojitve je zadnji mesec ali 2 v medijih konstantno. In zdaj reči, da bi ta interpelacija pa osvetlila neke probleme, v resnici ne. Hkrati ob interpelaciji vlade moš predlagati potencialnega novega premierja, kjer spet je cilj zamenjava premierja oziroma vlade. Kjer že vemo, da bo problem, kajti če bo SDS predlagal Janeza Janše, NSI ne bo dala podpisov in smo spet v tem lepem krogu. Tako da z tega vidika je morda bolj smiselno začeti govoriti o konkretnih predlogih, ki bi jih opozicija lahko imela. Namreč konec koncev opozicija je sedaj sestavljena iz večinoma izkušenih političnih mačkov, ki so nekdanji ministri, dolgoletni poslanci in tako naprej. In opozicija bi lahko naredila več z vidika, da bi prišla s konkretnimi predlogi, s konkretnimi reformami. Jaz vem, da je to zelo zahtevno, kaj ti nimaš pogona celotnega ministrstva za sabo, ko si minister. Vendar pa je to nekaj, kjer bi lahko pokazala ne samo konstruktivno držo, ampak to hkrati uporabila tudi že za samo promocijo med državljani. Kajti očitno je, da trenutna vlada ima želje, nima pa ravno načrta, kako to stvar izpeljati realistično. In tukaj bi lahko opozicija se pokazala kot nek ne ravno partner, ampak vsaj človek, ki bi lahko, oziroma struktura, ki bi lahko postregla z nekimi rešitvami. Nazadnje pa to lahko pomeni tudi priprava na morda naslednji mandat, da ne bodo sami se znašli v situaciji, ko bodo potem 9 mesecev pregovarjali o tem, kaj bi sploh tukaj je tudi jasno, da je pač slovenska politika ujeta, tako kot je slovenski državni sistem, pa še katerikoli drug ujet v recimo temu meje naše države in naš 2-milijonski narod. Namreč nobena od strank, ne velikih, ne majhnih, nima resnega recimo think tanka z 10, 15, 20 zaposlenimi, ki bi ves čas, ne glede na to, da so v opoziciji ali na vladi, pripravljal zakonodajne predloge, pripravljal strategije in tako naprej. Kajti potem, ko pa si enkrat prevzel oblast, pa spet tuhtaš kaj, kako in zakaj. Nekako to počne 8. marec. To počne 8. marec za moj in tvoj denar za levo vlado, a ne za desno vlado pa ni tega. Čemer so zakoni, ki jih predlagajo tudi svojega denarja vredni. Tisto so bolj, vrečka želja. Ampak se pravim, to je nek, se mi zdi, da proces tudi zrelosti politike, konec koncev smo 30 let demokracija in smo v pričakovanju in čakanju nekih novih generacij politikov, ki bi bili hkrati mojstri svoje obrti in po drugi strani tudi naši ljubi državljani, sploh na konzervativni strani, morajo nekaj razumeti, da sicer je zelo fajn vlagati v zidove v obliki obnov raznih stavb, nakupovanja cerkvenih zvonov in tako naprej, vendar vse to je mrtvo, če se ne vlaga v ljudi. In vlagati je potrebno v ljudi na vseh področjih, tako v civilni družbi, kot tudi v politiki. Namreč žalostno je, da imajo politiki naši take plače, kot jih imajo, ker so popolnoma nekonkurenčni čemorkoli v svoji okolici, niti v svoji lastni državi. Poleg tega pa, ko enkrat nisi več na funkciji, v Sloveniji postaneš praktično nihče. Skozi zadnja desetletja smo večkrat lahko kdaj prebrali kakšen članek, kako je kakšen nekdanji poslanec in tako naprej mukoma leta iskal službo. Torej, ljudje, ki so imajo neke neprecenljive izkušnje, so pa nekdanji parlamentarci, ministri in tako naprej, dejansko nimajo prostora, da bi ta svoja znanja in svoje veščine lahko ali predali naprej, ali se z njimi ukvarjali zunaj nekih volilnih bitk. In tukaj se mi zdi, da Slovenija izgublja veliko potenciala, tako kadrovskega kot intelektualnega, kajti potem se ljudje v svojem življenju začnejo ukvarjati z drugimi stvarmi in jih politika, ne da jih ne zanima, ampak se z njo ne morejo ukvarjati profesionalno, kot bi si želeli. Zdaj, podobno časa demokracijo imajo tudi na Češkem, kjer so izvolili, lahko bi rekli, po svoje, v narekovajih, svojega Janeza Janšo za predsednika, torej govoriva o vojaškem heroju, ki je po svoje tudi, recimo v nekaterih pogledih soroden, recimo Janezu Janši, tudi je že izvedel nekaj zanimivih prvih akcij, poklical je predsednico Tajvana, kar ni neka zelo tipična stvar, ki bi jo počeli evropski politiki kot ena izmed prvih stvari, ki izvolijo.
kako si razumel to gesto oziroma splošno to izvolitev Petra Pavla na mesto predsednika Češke? No, gotovo, sicer ta korelacija z Janezom Janšo bi se morda dala iskati samo recimo temu v letih 90, 91, pa še to niti ne nujno, kajti general Peter Pavel je profesionalni vojak, izobražen tako v Angliji kot drugje po svetu, človek, ki je bil drugi človek NATO. To je res človek, ki je bil očitno celo svojo poklicno kariero z dušem in srcem vojak. On prej ni bil politik. Tako da z tega vidika je zadnjih 30 let preživel v popolnoma drugačni sferi in drugačnem svetu. Je pa dejstvo to, da je očitno dober retorik, izkoristil situacijo, kjer je Babiš kot nekdanji premier bil poln nekih zgodb, afer in tako naprej. In so hkrati je zelo zanimivo to, da je Babiš predstavljal neko, recimo temu, odmev 90-ih, v smislu, bil je pač del neke strukture, neke sfere, ki je državi vladala na tak ali drugačen način. Tokrat pa je general Pavel v bistvu vrednostno se postavil na desno sredino in hkrati zahteval predvsem transparentnost, resnico in pač dobro delo za državljane. In z tega vidika je to zanimiva češka situacija, da pač so si izvolili nekoga, recimo temu v narekovajih, to pa je za Slovenijo, se da mogoče narediti usporednico, nov obraz v politiki. Vendar je ta obraz mnogo drugačen od novih obrazov v Sloveniji, tako da mogoče se zgolj s pojmom konča ta analogija, ampak je pa dejstvo to, da človek ima idejo, ima izkušnje, kot drugi človek NATO je bil v stiku z veliko ljudmi širom sveta, tako da bo zelo zanimivo spremljati, kako bo oblikoval predsedništvo sebi na kožo, sploh očitno glede zunanje političnih odnosov bo pomemben akter, kajti tukaj pa je analogija, da ima nazivno dokaj malo kompetenc češki predsednik, podobno kot pri nas, in je funkcija predvsem pač odraz človeka, ki jo zaseda. Tako da z tega vidika bo gotovo zanimiv sogovornik oziroma zanimiva osebnost za spremljati v prihodnjih letih. No, spremljali bomo pa tudi v prihodnjih dneh Prešernovo proslavo ob Prešernovem prazniku, ko se obetajo celo incidenti. Svetlani Makarovič zdaj očitno 7. februarja ne bodo podelili nazaj oziroma izročili Prešernove nagrade, ki jo je pred 23 leti zavrnila. Pa vendar kljub vsemu se zdi nekako Ministrstvo za kulturo poriva to zgodbo naprej. Prešernov sklad se je tukaj postavil uprl, je rekel, to ne spada na to proslavo. Kaj pričakuješ 7. februarja? No, 7. februarja bomo videli do tja še daleč v meritvah političnega časa, ampak dejstvo je to, da Svetlana Makarovič je odraz ene kaste ljudi v Sloveniji, ki še vedno misli, da jim pripada nekaj samo zato, ker so si oni to zamislili ali zaželeli. Namreč tukaj je dr. Muhovič kot predsednik Prešernovega sklada ravno včeraj na nacionalki v Odmevih bil jasen. Zakonske podlage ali za odvzem ali za vračanje ni. Če bi sploh prišla uradna prošnja za to, se pravi nek dopis ali karkoli na Prešernov sklad, bi bili se pripravljeni o tem pogovarjati in poskušati zagotoviti zakonodajni okvir. Zato namreč Prešernov sklad in njegova komisija delujeta znotraj zakona o Prešernovi nagradi. To ni kar en samovoljni organ, ki pač lahko dela skoraj kar si želi, je pa avtonomen v svojem odločanju, kar verjetno trenutno jezi kulturno ministrico. Ampak situacija je zelo preprosta. Svetlana Makarovič je v medijih komentirala zelo ostro svoje stališče takrat, ko nagrade ni želela oziroma jo je zavrnila. Zdaj enako močno in ostro in na trenutke morda za kulturnico celo neprimerno komentira, kako ji ta nagrada pripada in kako si jo želi nazaj. Ampak nažalost je situacija taka, da ko stvar enkrat zavrneš, si jo kljub željam, ki so bile izražene samo preko medijev, težko kar zaželiš nazaj. Namreč komisija za Prešernov sklad oziroma za Prešernovo nagrado ni duh iz stekleničke, ki podarja želje. In pač tukaj je treba biti racionalen in iskren. Svetlana Makarovič je nek doprinos v našem kulturnem prostoru, vendar pa
zgolj njena izražena želja ne more biti podlaga, da se stvar tako spreminja. Tako da z tega vidika je tukaj predvsem delo kulturne ministrice, da pač sprejme zakonodajni okvir, ki bo dajal kompetence skladu za Prešernovo nagrado oziroma komisiji, da se v taki situaciji lahko odloči, da v bistvu ponovno podeli. Namreč gre za to, da Prešernova nagrada, Prešernova nagrada ni bila njej podeljena, ne? Ona je zavrnila. Torej pač zdaj bi mogel steči postopek za pač ponovno podelitev. Tako da z tega vidika je stvar jasna in vse ostalo je politična želja, ker pač Svetlana Makarovič več kot očitno, da je podpornica ene politične opcije, ki je trenutno na oblasti in je sploh zato to tema. Če bi bila situacija obratna, če bi nek umetnik, ki je mogoče malo bolj konzervativen v svojih stališčih, si zdaj zaželel enako situacijo, bi mu odklenkali v minuti 20. In tako so spet pravzaprav pri teh ideoloških temah, ki so pravzaprav edina stvar, s katero se vlada dejansko ukvarja. Če dodava tudi ta teden je nekako vstopil v veljavo družinski zakonik, ki je potem poteptal dokončno voljo državljanov. Tako da v želji, da bi morda vlada se začela dejansko ukvarjati s kakšnimi resnimi reformami, ki so nujno potrebne namesto tem, ki državljane delijo, zaključujejo nekako te komentarje tega tedna. Hvala za gostovanje. Mi pa si poglejmo še, kaj je odmevalo v tem tednu. Švedska in Finska pričakujete, da bosta v NATO vstopili skupaj, zato je potrebna le še potrditev Madžarske in Turčije, slednja pa grozi, da lahko ratificira le vstop Finske, vstop Švedske pa pogojuje z izročitvijo simpatizerjev kurdske delavske stranke, ki so varno zavetje našli prav v tej nordijski državi. Papež Frančišek je obiskal Demokratično republiko Kongo in Južni Sudan. Obisk je bil predviden že lani, a so mu ga preprečile zdravstvene težave. V govorih je obsodil strup pohlepa po mineralnih virih in oborožene konflikte ter pasivnost mednarodne skupnosti. ZDA se soočajo z novim valom protestov, potem, ko so policisti pretepli 29-letnika, ki je 3 dni zatem umrl. Tako pretepeni kot policisti so bili temnopolti, razsežnost protestov pa je manjša kot leta 2020, ko je v policijskem pridržanju umrl George Floyd. Zdravstveni delavci tudi po razsodbi Ustavnega sodišča lahko delajo več kot 48 ur na teden. Sprva so nekateri razsodbo razumeli drugače, kar bi lahko pomenilo zlom zdravstvenega sistema. Tako, spoštovani gledalci, prišli smo do konca. Hvala, ker ste bili z nami. Na portalu Domovina in v tedniku Domovina bomo vse dnevno in tedensko dogajanje sproti spremljali še naprej in ga za vas znova komentirali tudi v odmevu tedna prihodnji teden. Do takrat pa nasvidenje.